Kako vi ocenjujete današnji vrh slovenskega gospodarstva oziroma kakšen je vaš pogled na predlagane ukrepe? Jaz moram reči, da sem navdušen, resnično. Mislim, da je to dobra popotnica za to, da v tej državi naredimo korake v pozitivno smer naprej. Imamo dobre temelje, danes smo se dobro pogovarjali in jaz mislim, da lahko optimistično gledamo naprej.